bom jutro, kako se jutro? V redu. Kako je to? To je pa Silvija, jaz sem Anabel in danes boste videli, kako poteka moj dan. Ok, let's go, Marko. Kdaj si danes zjutraj vstala? Danes zjutraj sem vstala ob 7:00. Malo čez 7, zato ker sem tista osoba, ko imam tako 3-4 budilke in se pač ne zbudim in sem tako snus. A bi nam malo pokazala svojo jutranjo rutino? Seveda, se sanjam. Kam. Prva stvar, vsak dan, nujno obvezno kava. Jaz si jo skuham z... Sam da najdem. Aha. Če poznate Aeropress, to že slišal, ne vem. Kratka, bom pokazala, kako to deluje. Nimam velika za vodo, tako da sem ko stara bakica, ki pač na tole se greva. Ej, a kdaj med pitjem kave poslušaš svoj komad ob kavi? Ej, iskreno, glede na to, da tako moja star že 6 let mi gre malo živce, tako da no. Ne, nikoli. Tako, ne predstavljam si, da bi prva stvar zjutraj bila. Zdaj sem pa zapela sama sebi ob kavi. Kaj pa najraje poslušaš zjutraj? Tišino. Tišino. Tako da v tišini spijem kavo, pojem zajtrk. Ej, kaj danes so plano? Ej, dan ste me ulovili na toliko busy dnevo, čeprav mogoče se ne bo zgledati kot busy, ampak moram ful enih klicev narediti, ker nedeljo. Torej, čez vikend snimam svoj videospot in zdaj bo deževno vreme in ne bo sonček, kar pomeni, da se moramo noter prestaviti. In avto si urejam in snemal za kratka full busy dan. Na telefoni bom večinoma časa. Ok, zdaj pa je čas, da gremo po opravki, tako da jaz sem dam nekaj gor na obraz. Oblečem se in šibam ven. Ej, a je težko biti, ne vem, konstantno pod nekomu pritiskom, da zgledaš dobro? Jaz se skrivno nikoli sem čudila tega pritiska, da bi zdaj skozi zgledala dober, ker se da mene mora skozi zgledati dober. Mogoče pa najtežje, takrat se zgledstvo prejema s tem, da vsi so, ko sem imaš toliko mala, so mislili, da me lahko na nek način moldajo v neko osebo, po njihovi meri. Ampak sem ful vesela, da imam starše, družino, ki me ful podpira in sem vedno bila ful grounded. A pa se še zdaj kdaj, mislim, še zdaj kdaj dobiš kakšne negativne komentarje ali pa? Za čuda, ko smo mogli ven 20. stoletju, ne. Ful imam srečo, da tako najbolj grozen komentar oziroma bedne komentarje, kot bivam, je to, ko neki stari dedi pišejo na moj Instagram. Ne, nisem tak, chill, Goran, it's fine. Ok, Anabel, a si že od otroštva vedela, da se boš ukvarjala z glasbo? Niti približno, ampak potem v 9. razredu oziroma v 1. letniku, ko sem dejansko začela pisati sama pesmi in igrati ukulele, sem videla, ok, mogoče pa sem kar ok. Tako da sem se takrat ful zaželela, da bi se lahko preživljala s tem, da bi to dejansko lahko delala in evo me. Ej, a se še spomnaš prve pesmi, ki si jo napisala? O čem je bila? Ja, stara sem bila 14, 15 in itak je bil pač ljubezenski komad, čeprav ne vem, kako sem lahko to takrat napisala, ker nisem bila dobenega zaljubena in bila sem stara 14 let, tako da pač je bil pa angliški. A, ok. Kako mu je bilo pa naslov? Nimam pojma. Se ne spomnaš? Se hvala Bogu, da se ne spomnim. A je kakšna stvar, s katero si, preden si se odločila za profesionalno glasbeno kariero, eksperimentirala? Verjetno z nekimi študentskimi deli. Ok, a je bil kakšen tak bizaren? Ja, ko sem bila stara 17 ali 18, niti ne vem, sem šla delati v mesnine, pač za študentsko delo za, ne vem, za en mesec. In to je, se mi zdi, bil največji eksperiment. In me tudi veliko naučil in sicer, da ne delati v mesninah. Oh, ok. Ampak to ni bilo tako delo, kot si mogoče misliš, pa čist nisem stala za šaltrom. Ampak sem delala v zmrzovalniku, kar pomeni, da sem pakirala čevapčiče, pleskavice, vampe. Oh, bo, vampe! Najbolj ogavna stvar je ob 6 zjutraj, ko je noter -4 in ti servirajo tam tople vampe, ki jih moraš ti vagati. Pač. In zdaj sem veganka. Kaj si si želela biti, ko si bila majhna? V vrtcu sem vedno želela postati zdravnica. Okay. Potem je kar hitro to minilo.
Hotela sem biti manekenka, kar na nek način se mi zdaj... Si v bistvu? Na nek način sem. Ja? Ja, drugače pa potem sem dosti hitro ugotovila, da bi rada pela, da bi se rada sem ukvarjala. A si kdaj na te svoje poti, sploh pač glasbeni, fejlala? Velikokrat. Itak moraš fejlat, da se naučiš iz svojih napak. Recimo eni taki fejli, ki mogoče niso fejli za publiko, ampak so bili zame, so recimo, ne vem, ko izdaš prvo pesem, je vse še ful novo, potem, ko izdaš naslednjo, mogoče ni več toliko gledal, potem se malo zgubiš recimo za stili pesmi, kaj pa če napišeš, a ne. Tako da ful je tukaj nekega tipanja, kaj ti ugaja, kaj ti paše, ampak večkrat, ko fejlaš, potem čim bližje s temu cilju, kaj ti res paše in kaj je res za tvojo dušo. Kjer je bil pa recimo najtežji fail, da se ga res spomneš zdaj, pa kaj je ful vplival tudi na te zdaj? To je dejansko en tak fail, ki je na koncu se izkazal za najboljšo stvar v mojem življenju. In to je, da sem v prvem letniku se odločila, da bom zamenjala šolo. Okay. In sem pač se predstavila v polovici prvega letnika in takrat se mi to zdel ful slaba stvar. Pač nobenih prijateljev nisem imela na tej novi šoli. Ampak potem se dejansko izkazalo, da če se ne bi predstavila, ne bi nikoli napisala te pesmi ob kavi, ne bi nikoli zmagala in ne bi bila tukaj, kjer sem zdaj. Tako da dejansko je to bilo a blessing in a disguise. Takrat se še ne zavedaš, ne? Pa vidiš, da se vse nekako zgodi z razlogom. Zdaj ti si influencerka, manekenka, glasbenica, tako se o tebi pogovarjajo v medijih. Kaj pa si ti misliš o teh oznakah? Meni se zdi, da te stvari načeloma ne smejo toliko definirati, ker veliko ljudi misli, da jih definira služba, neke take poklici. Jaz sem zelo vesela, da imam te oznake, recimo pevka, influencerka, radijska voditeljica, ampak nisem pa samo to jaz. Sem dosti več kot to, sem hčerka, sem sestra, sem pač vse druga. Ja. Se vem, da je ful težko razumeti to, če nekdo reče, ti sam bod ti, daj sam bod ti ti. Ker je težko biti ti, ker je v svetu, ko je tukaj enih poplav iz socialnega omrežja, pa ti vsak govori, bod to, bod tist. Je res težko biti originalen in ti. Autentičen. In autentičen, ja. Moj nasvet je, pusti si biti drugačen. Pusti si izstopati. In če je to odlično. To, koga boš klical za pot domov? Ko bo 20 čez 3, svet se ti vrti, kdo bo to, kdo bo to? In če je to to, kdo namesto mene ti bo lagal? Vse poraze priznal, terapijo igral, ker to je to, to je. Ok, zdaj smo pa pred Homano. Jaz moram narediti še eno zadevo, zato ker ta vikend snemam videospot in se sama produciram stvari, kar pomeni, da pač moram se jo zrihtati. Iščem pa en tak velik črn blazerček, tako da upam, da ga najdem. Zdaj grem pa noter kupiti. Danes sem na dash liftu, zato ker moja trepalnica raste tako normalno stol in mi jih nikaj tako malo prezdvigne, da potem zgleda hodim malo lepše in kaše. Za vikend snimaš svoj nov video spot, ne? Mm-hmm. In kako poteka produkcija tega režija, tega, kdo vse to počne? Snemanje video spota, vse, ko vodi do tega dneva, je danes ko zelo eno velik stvari, no, sreda prvi treba imeti pesem, treba pesem posneti, potem pa si treba zamisliti, kako spoživiš, da izgleda videospot. Torej, ali bo videospot bolj kot neka zgodba, ali bodo samo neke lepše scene, pač to si ali sam ali z režiserko. Jaz imam to kot režiserko, sem pa samo produciram ta videospot, kar meni, da sem pač vse in moram pripraviti, kje bodo scene, kdo bo v videospotu, torej zdaj te neke časovne stvari uskladiti. Tako da bo nedelja zelo pester dan, ker bom itak snemali cel dan, snemamo na treh različnih lokacijah, tri različne luke.
in tudi sama sem svoj, sama svoj stilist, tako da sem danes šla še po ta blazer, ki mi je manjkal. Kakšna je pa zgodba z videospotom? Je takšna, kot je naslov, to je to. Torej, spoznanje, da si res nekomu dal vse priložnosti, kar si lahko mu dal in da preprosto pa včasih ljudi ne moreš spremeniti. Tako da zaključiš neko poglavje in rečeš, to je to. Čau. Zdaj pa mene ekipa Džungla zapušča, zato ker grem jaz na koncert skupine The 975. Hvala, ker ste bili z mano! Čau. Jaz pa grem naprej! Oh, ne vem. Ja, tako sem kao effortless, I didn't try at all, čeprav. Pa še naredila si v make-up, ne vem, če mi to pokazala. Ne vem, če je tako zanimivo, kako si jaz delam make-up. Tako da, fast forward. Za blush uporabim kar šminko. Pred koncertom? Obavezno. Po koncertno mnenje. Kupila sem si majico, 240 evrov. In to je to. In koncert je bil pač, nenormalen. Je pa res, da je bila ena fora in sicer, da so začeli z bolj hitrimi pesmimi in potem končali z tako bolj sad one. Tako pa žalostnimi. Tako da dejansko je vrhunec bil na začetku.